Vukovina je ena izmed najlepših hrvaških vod. Voda je turkizno zelene barve, divjina in mir, noter pa kapitalni divji krapi. Žiga, tam smo si že dlje cajta želela iti na to vodo in končno je prišla priložnost, da se prvič preizkusimo in probamo vedeti kakega divjega šara na zvuke. Jaz sem prišel iz Vidnica že 2 dni pred Žigatom in šel posonirati vse place. Nikjer nisem najdel nekih sprudov ali pa kakih, da bi rekel, res izrazitih polic. Bolj ko ne so vse samo previsi pa kaki jeziki ven. Ampak na teh jezikih se da dost kvalitetno odlagati in na sonarju sem vso ribo videl od 5 do 7 metrov globine. Jaz sem prvo noč že na 8 metrih imel prvi prijem, sicer nerealiziran, drugo jutro sem dobil pa na 6 metrih enega res lepega divjega leskinarja. Zdaj pa je prišel Žiga, je pa čas, da se zadev lotimo resno. Glede na zahtevnost vode nimamo nekih prevelikih pričakovanj, zato ker smo prvič tu. Neke informacije sicer imamo, smo si nabrala od ljudi, ko so že tu lovili in čuvaj nam je tudi dost povejo zelo prijazen dečko, moram reči. Probala bomo dati vse od sebe, oziroma dala bomo vse od sebe, druge opcije ni, ne? Ker me res zanima, kaj to noter plava. Videl sem že sicer slike res ogromnih krapov, par jih je tudi čez 30 kil, dost jih je čez 20, sem slišal. Zdaj pa nič, gremo pripraviti futer, sisteme, zrihtati, pa čakati na bulo. Dobro, lepo, čudovito jutro iz Vukovine. Nikoli si nisem mislil, da bom na taki vodi, kdaj lahko imel 7 šusov čez noč. Brutala, vsaka riba se je orang borjela. Na koncu sem imel šus, malo prejle, po mojem se mi je odhaklala, pa se je trnek nekam zabil, ker je tako počakal, ko je bilo. Sem pustil tako, ja. Mislim, da je šlo kam levo desno, pa ni šlo nikamer. V glavnem, tule nas čaka 2 El Grand vukovniške nagrade. Še sam ne morem verjeti. Gremo na delo, da vam pokažemo, ko smo dobili. Evo jo, prva bomba iz Vukovine. Kaj si ti, nor? Kaj takega si nisem nikoli mislil, da se mi bo zgodil že prvo kampanjo na Vukovini, da mi dobo 20 kilskega golača. Kar je pa najjače je pa to, da ni edini. Malo zatem smo še enega dobila, ki ga mama pa kmalo pokazala. Yes! Oh.
ena lepa riba, stari moj. Malo večjo, je, ko sem mislil, stari. O, si ti, nar. Ja. Evo, jo. Kaj si ti, nar. Gliho smo hodila poslikat onega, ta, mislim, posnet onega, ta večjega. Nič mi ni bilo jasno, ker sem glih šel odložit. Če bo šlo tak naprej, bo tak put razmanjkal do pojutršnje. Res noro, ej. Res noro. Evo, El Granca Vuke. Malo zatem, ko sem dobil onega, ta prvega, ta večjega, sem šel nazaj pelat sistem dvojnega liverja, pa PVA na pol prerezane liverje, pa dal ene 4-5 celih lopat futra čez. In evo ga, gliko smo se fajn nazaj zadremala. Žiga je spal ko mungo. Jaz pa drilo, ej, kaj si, tinar. Yes. Evo ga, prva bula iz Vukovine. Čas je, da greš nazaj svoje kraljestvo. Pa pa. Ali ko spet trije nazaj. Iho, sem tak lepo poskrbel za tebe, da nočeš iti, ha? Ja, ja, tam pejdi le, tam pejdi le. Spet pride nazaj. Ja, ko boš ti postala moj tako bleki, moj pet šaran. Ja, še ta večjemu. Ja, si nare. Tebe. Ker je Žiga zgubil že dve ribe, kar je nočno moral vsakega kraperja, da na taki vodi, kjer čist vsak prijem šteje, zgubiš ribo. Sem se odločil, da bom jaz naredil eno navezo, da pokažem, kaj meni funkcionira. Zdaj še nisem zgubil nobene ribe, da bi se mi prav snela. Dvakrat Red Liver 24, Continental Muga 4 od Gardnerja in Visi Link 0.45 od Gardnerja, Super Snake 45 liberski, mehka predvervica, lahko je tudi kjerakoli druga, lahko je tudi kjerakoli drug fluorokarbon. In seveda, štoper za bojle in to je to. Najprej rabimo 30 cm mehka predvervice, naredimo lup, takole, odrežemo stran, kar ne rabimo, potem damo gor dvojnega liverja, damo štoperček, lepo zabijemo. Fajn je, da je vozo zmeram, če so dve bojle na sredini, ta druge bojle, da jo drži na mesto. Potem pa Continental Muga štirka, odličen, oster trnek, nikoli me še ni pustil na cedilo. Evo, jaz naredim tak, da je 1 cm, ko zapigam trnek takle pod kotom, da je 1 cm v stran od bojle, primem trno, da se kaj ne premakne, potem grem pa 1, 2, 6, 7, 8 krat čez las, potem še pa mimo, 1, 2, 3, pa dvakrat nazaj dol, skozi zunanjo na notranjo stran nazaj, malo skupaj stisnem, zategnem in trnek, ko ga napneš, stoji pod zelo agresivnim kotom. Pol damo še pa gor kikerja, zato da še od spodih naredi malo krivine. Potem pa vzamemo fluorokarbon. Tukaj je bil prej preplogen, lahko uporabim, da naredim lup.
potem pa grem z eno stran tega lupa noter z mehko predvrvico, potem pa čisto enostavno 1, 5, 6, da je tako čisto lepo skupaj, pa dvakrat nazaj, da gre čez in potem nazaj skozi lup, da pride iz iste strani ven, ko je ona šla noter. Potem treba to osliniti. Takle rahlo dol potegneš, malo zategneš, spet dol potegneš. Orn zategneš! Odrežeš, kar ne rabiš. Še tole gumico. Tule čist na vrhu, samo naredim tale enostavn lup enkrat. Dam tole gor in to je pripravljena naveza. To dela v mojem primeru, zdaj pa upam, da bo Žiga tole dal na pravo lokacijo in da bomo lahko videli, koliko je v resnici bilo to učinkovito. Kar je še pa največji edge, čeprav je trnek že orang oster kar ven iz paketa, ga še je s tole Gardnerjevo radirkico po takim zelo, zelo rahlim kotom parkrat potegnem in pa ko takle čist rahl naslonim sistem na prst, je to to. To ne gre nikamer. Isto velja tudi za kake 35-ke. Tu sem edino dal še tega shrink tuba. Trnek je še vsem pod dosti agresivnim kotom. Ampak nisem šel 8-krat, sem šel 6-krat in je bil mal preveč pod takim kotom. To pa zna včasih ribo zahakljati na stran. To more ribo pikniti, ne. Lahko se poporablja ta naveza in za wafterje, in za dvojne bojle, za snowmane, za single, čist za vse, sam prilagodiš las in je to to. Lahko uporabljaš tudi za pop-upe, jaz dam samo tule, potem en svinček ali pa patja, skrajšam las, dam pop-up in potem tole takle stoji lepo v luftu. Pop-up dam pa recimo tulkle v stran od terneka. In to je to. Ja, se gre malo poeksperimentirati. 35. Ko ti boš pol vukovine razbil, pa kam zdaj greš? Aja, mislim, da greš zdaj kam. Da pa gremo še tole naštimati. Mogoče pa, ne? Včasih se pa iz največjih bedari kaj izcimi. Evo ga, sedem nič. Ide vnutra. Mul je na podno. Tule bi pa znala, kakva bomba prijet min. Moram še vržit eno. Pest čez. Tem vetru upam, da mi bo ratal. Lopatkica. Idemo. Capa! Direkt. Drugiš se stjepe. Capa! Pa gremo nazaj in upajmo na najboljše. Bejš ga srat, bejš ga srat. A je to na mojo navezo, perjato? Ja. A se drži gor? Ha? Nekaj se drži. Kak je feeling? Zdaj te ne raje bi srat, da bi se tisnil, veš? Divja luska, Tole pa bove, Žiga. Kaj je? Jep, daj svinc noter zran tak, ja.
stari, ne, vesel sem, da se to vzdem. Bravo, Žiga. Moj sistem se ti je vrej izkazal. Bože, to je moj. Zdaj je tvoj, ja. Tak sem manj še šokiran, ne. Ko sem končno dobil svoje prvo ribo. Iz Vukovine. Ohoho, še kar je, tak borben. Yes. Ej, Marci, kjer nima take sreče. Nova lokacija. Stara čudovita riba. Ja, mislim, Anži, da ga tako ne bi vem dobo brez tvoje naveze. Čist tak, ne. Ker prejšnje dve ribe so zelo bog ve kje, ne. Pa dobro, vse pa tudi zdaj vse poplačil. Slavi se od svoje čudovite luske. Pa pa hiter pel sistem nazaj, pa slada let iskat. Pa kako kilobovenco prej zdobiš. Liko se je tako lepo umiril, en začel tam s tremblicom rezati, ne. Še to ne moč verjeti. Krab se je že začel obračati tam okoli linije pod pontoni. Pa tudi tule v centrali. Sem že videl vseh par obrnit. Black, pa kje si ti bil? Jo, bogiši. Kje je Šaran? Kje je Šaran? Ja, ne. Še hitreje kot čiri je prišel prvi šus. To je prišel bo iz globine. 7,5 tam nekaj, ko sem pravi odložil. 24 ko liverja, pa 35 ko skvida skupi. Naj gre nazaj divjak. Pa. Še ena. Lepa. Čunika. Savuke. Spustil on kar nazaj. Le, kak je lepi. Kaj si nare. Pedi, Čunči, pedi. Pa, pa. Dobro jutro. Evo, Žigec drila. Prijazno se je ponudil, da zdrila mojo palco, ker jaz se enostavno ne morem več. Ko sem prišel na Vukovino, sem mislil, to stari, če dobimo vsak eno ribo, stari, to bo že dosežek. Ne pa vsako noč 8 šusov od 10 do 6 zjutri, nisem spal že 2 dni. Kaj naj Žiga drila. Tule imam spravljeno eno ornk lusko. Pa še lepega ornk usnjarja ima gor. Logo. Pa to ima nekih 20 kila. Dober si toga. Kjer je večinoma usnjari. Danes pa je prišla tudi kaka lepša luska mimo. Skor mi je ramo spahnala, ko sem jo drilo, tako je bila močna kasetina, res. Brutalno, ko mi sem jo spravil v stranu tisti dve. Ampak na koncu mi je rata. Potem, ko sem že imel tuk šusov, sem dal do dvojnega liverja dol, sem dal 35 ko skvida gor, da se je losam po možnosti manjše ribe in mislim, da se je kar obrstovali. Hvala, ko si se oglasila. To je kak perfektna luska, starje. Kasi ti, nare. Nič, pedi nazaj v svoje kraljestvo. Uživaj. Pa oglasi še kaj na moj krmiši, ne? Čez kak let dve, ko boš še bolj El Grand.
Ta je pa res pravi, je. To pa je prava bombica. Jo je Žiga zdrilo, ker sem ga prosil, naj jo gre zdrilat, ker nisem mogel se več ustati. Tak da, večinoma zaslug gre k njemu. Mislim, da si tudi ti nastavi, čao ta sistem, a? Ja. Si šel? Ne, no, pridi sem, a? Pika. Bravo, stari, skupni močmi na moja rata. Evo, zdaj še bo dež. Zdaj bo dež, daj hitro let po kamero. Hitro se bo slikama Marjala, ga spustimo. Pa bo hitro nove drilac. Vukovina, yes! Evo, pa gre nazaj. Eden izmed najlepših čunkastih hostnjarjev, kar sem jih dobil, ej. Kasinar. Ne vem, kak je. Čuni. Oh, hvala, ko si prišel. Evo, pa smo spet tu. Tole bom nastavil nazaj na 6 metrov. Evo ga, cepa. Dup. Evo, cep. Zgleda, da tale miks, ko sem ga naredil iz naših CARP CHOICE specialitet, pa prelit s Kirilom, pa liverjem, res. Ker je sprvabil glavnino ribe, ki je bila v tem okolišu, sem na krmiše in zdaj se nikoli ne ustavi, ne. Žiga, tam smo se odločili, da bom na palce prestavil tam, kjer sem jaz zdaj dve noči lovil po noč. Ena na 4,5, pa ena na 6 metrov. Jaz sem svoje tri palce predstavil. Ena na 8 metrov, ena na 10, ena pa na 14 metrov globine. Na 14 metrih se malo zravna, tam je 15 cm mulja. Jaz mislim, da ta mulj je zelo dober plac za čakati kako večjo ribo, ker ponovat se v gramoznicah v take mulo noter skriva veliko naravne hrane in stare ribe, velike ribe, bolj izkušene, so ponavadi raje hranijo na takih naravnih krmiščih. Tu potem se pa komu zgodi, da kako sprot ujame. Tak da, če ne drugo, bo Žiga imel dosti akcije, jaz sem pa malo spočil. Evo, se bo že zaljetil noter v pomolj, priluhno čavn. evo ga, kaj sem rekel? Bam! Nul. Kaj si ti, nar? No, daj da ti pomagam. Žiga! Ja, ja, a štrik imaš. Še dobro, ker je tak zeleni bi že strgal. Ker je že po rti steku. Ker zaprt ga, ne? Maš? Laš. Maš ribo? Jaz mam. Asi ti, Anar. Stari, ne? Ko pol ure, odkar sem nastavil. Pa skos me je tak skrbel.
da mi bo kraj piš, vse je stavkli dolj, stavkli. Sam, kaj si jih je malo prehito. Perfektna luska, stari. Ja, zabavljaj. Sam rep ima pa obijalski, ne? Sem piše tja. Stari, vse ribe imajo širino repa, širino trebuha, stari. Sam, da si ga spravlja, svaka čast. Nič starih, še bolj slik, pa ga spustimo, ne? Ko slikalo ga bomo tudi. Ja, pa se te veš. No, dobro, ne? Tu, no, ne? To, te pa dajmo, ne? Čekaj, da te naštim. Evo ga, izvoli. Izvoli se posloviti od svoje 21 pa pol kilske luske. Kaj boš povedal slovo? Zmer čakamo 35, ko ne? Jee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 e
nič kaj pametnega. Oziroma, ajde, tri prijeme. Enkrat sem dobil ven. Je zdaj tole res nekaj čudovitega. Se veš, baba sem prišla sem po ta pravo čunko iz Vuks. Dobro jutro iz CARP CHOICE VUKOVINSKEGA tabora. Neki imamo. Neki imamo, ne? Žigec. Neki imajo. Še ena noč za nami, ne Žigec. Ta sicer ni bila tako brutalna kot ostale, ker je veš, da Žiga lovijo tam na tabuljših placih. Ampak dobro je. Ja, je važno, je tudi začel malo loviti. Da nisem sam za ram, za kuhat. Ja, tako, da si toliko kuhal. Lej, ne bom rekel, da sem žera. Ene jajce si spekel, že kar... Smo bila lačna, nisem vas. Vse zasluge pobral za kuhat. Nište, maga, malo pokazal. Lepi luskač. Kor brez napake. Nismo imela tako veliko šusov danes po noč. Ampak... Mislim, da je bilo kar dostno. Vse, če tako gledaš, smo imela se skupče sprijemati. En večerni update. Zjutri smo Žigatom poslikala. Pa posnela še tisto ribo, ko je imel. Danes pa preživela zelo nedeljsko. Krapi se že obračajo. Glih, kar smo se spravili vse nastaviti na svoja stara mesta. Včeri smo malo bolj, no? Si tak v izi, čez noč vzela. Danes pa gremo hardcore. Na meter natančno. Pa futrat lepo. Za vsak zram, da poravamo še dobiti za v zadnjih dveh nočeh. Čim več šusov, pa prijeti mogoče so kakve še lepše ribe. Čeprav že to, kar je do zdaj bilo, kar je to. Ampak ne gremo doma brez predaje, do konca ga možgala in probala dobiti, kar se da. Oziroma, kar se še da. We're back. Me siamo ostala. Zgodilo se je neizbežno. Žiga je mogel iti domov, rolat bojle, pakirat vaktorje. Upam, da zdaj, ko je šel, da se je tudi malo pritisk sprostil, ker odkar je prišel, je ribo vsak dan slabš delala. Ne, da je on krije, ampak mislim, da preveč lakso v vodi, preveč pritiska, riba vidi, da tu nekaj ne štima in potem se enostavno mahne. Lahko da tudi sem pač. Ni več toliko bila prehranjena, ampak glede na to, da smo vsem šusu dobila, to je bila manjša riba, je mogoče res malo preveč pritiska bilo. Sam še ena bomba bi prav prišla, da se pravilno zaključi epizoda. Pa mislim, da je to to. Definitivno se bom vrnil na to čudovito vodo. Čisto na tej vodi mi je všeč.
pozicije, voda kot sama, čista voda, ribe so noter vse zdrave, brez raztrganih gobcov, borbe so res nore, o tej čisti vodi pa globini, res top voda s top ambientom in top riba. Evo, klasika. Zdaj, ko je že vse pospravljen, se mi je pa riba začela valati. Evo ga, še tukaj čist po celi liniji, tu je pa mokr miše. Oh, cheeky little bastards. Podarimo se.